Lep pozdrav vsem, ki imate željo poslušati nas, kandidatke in kandidate, ki se želimo služiti vašim interesom v Evropskem parlamentu. Sem Roman Jakič, kandidat stranke Zares. 1. maja sem bil star 42 let, imam končano Ljubljansko filozofsko fakulteto, sem oče dveh prekrasnih otrok, hčere Tije, nadobudne mlade plesalke, in sina Gala, ki kot državni reprezentant zastopa barve Slovenije v smučanju športnikov invalidov. V slovenski politiki sem od njenih demokratičnih korenin. V 80-ih sem bil ustanovitelj študentske organizacije, ki je demokratizirala naš družbeni prostor. Posledica tega dela me je v 90-ih pripeljala v slovenski parlament, kjer sem dolga leta kot najmlajši poslanec z veseljem zastopal barve in politiko doktorja Janeza Drnovška. V slovenskem političnem prostoru sem reševal predvsem probleme mladih in opozarjal na kršenje pravic deprivilegiranih skupin. Moja ljubezen pa je bil mednarodni parket. Vodil sem slovensko delegacijo v parlamentarni skupščini Sveta Evrope in tam predsedoval najprestižnejšemu političnemu odboru. Eno leto sem sedel tudi v Evropskem parlamentu. Politično, komunalno, če lahko temu rečem, pa sem aktiven v Ljubljani. Na listi Zorana Jankovića, ki je tudi javno podprl mojo kandidaturo, rekoč, da bo izkoristil pravico preferenčnega glasovanja in na glasovnici obkrožil mene oziroma moje ime. Zoran Janković me je v mestu zadolžil za področje mednarodnih odnosov športa in področje odnosov z verskimi skupnosti. Prvega, po moje, zaradi mojega poznavanja tega področja in konkretnih izkušenj, pogajanj in lobiranj v institucijah Evropske unije. Rezultat mojega angažmaja v pogajanjih z Evropsko komisijo je pridobitev 24 milijonov evrov za projekt 5 mest v projektu Civitas, od tega je mesto Ljubljana dobilo 5 milijonov. Športa, najbrž zaradi mojega angažmaja pri atletki in pri Zvezi za šport invalidov Slovenije. Verske skupnosti pa zaradi zauzemanja za človekove pravice in svoboščine, ki so od nekdaj bila moja, če lahko temu rečem, specialiteta. Velikokrat je Slovenija in Evropska unija v skušnjavah teptanja pridobljenih pravic. Spomnimo se izbrisanih, pa strojenih ali pa nestrpnosti do slovenskih državljank in državljanov muslimanske veroizpovedi, ki si želijo že 40 let moliti v svojem verskem hramu džami. Spomnimo se nestrpnih izjav glede pravic istospolnih partnerjev, nesrečnega referenduma glede pravice do umetne oploditve samskih žensk. In še bi lahko našteval, tudi v Evropski uniji glede spoštovanja svoboščin in pravic ni vse okej. Nezaslišano je, da so lahko ameriški obveščevalci tajno in nezakonito po Evropi prevažali vojne ujetnike in jih pred, med in potem mučili. Tudi za voljo tega bomo predstavniki Zares zahtevali preiskovalna pooblastila Evropskega parlamenta za možnost preiskave kršitev in kršiteljev naših pravic in svoboščin in njihovo pravno sankcioniranje. Spoštovane, spoštovani, to Evropo in volitve v Evropski parlament je v resnici potrebno vzeti zares. Zato 7. junija pojdite na volitve in glasujte strankarsko ali preferenčno. Naredite to po svoji vesti.